Torej, prihajam iz Fakultete za strojništvo Univerze v Mariboru. Predstavljam vam tri projekte, v katere smo trenutno vključeni. Gre za dva evropska projekta, ki sta nekje prihajata v drugo polovico svoje aktivnosti, EMPA in ERANET. Torej, prvi projekt, ki ga predstavim, je Nanobarijer. Dejansko je projekt, ki teče sporedno z projektom, ki smo ga ravno kar slišali, torej The BioPack, in mislim, da imamo skupen sestanek v septembru. Torej, gre za prvi odprti meeting na osnovi obeh projektov. Gre za torej vpeljavo oziroma uporabo biopolimerov za razvoj naprednih oziroma multifunkcionalnih rešitev za pakiranje hrane. Projekt je torej, kot sem rekla, v drugi fazi, začetek druge faze izvajanja. Celotna vrednost je okrog 10 milijonov evrov. Vodi ga dr. H. Lersen iz Sintef Material and Chemistry iz Norveške in vključuje 15 partnerjev iz 9 držav. Kot je bilo danes že povedano veliko krat, torej naraščajoča vrednost, torej materijalov oziroma predvsem izdelkov za pakiranje iz biorazgradljivih polimerov narašča in tako je tukaj, kot je prikazano v tej tabeli, torej predvideno do 2015 izrazit porast tega. Gre za eni strani za biorazgradljivo in na drugi strani za nebiorazgradljivo oziroma kompostabilno ali nekompostabilno oziroma reciklirajočo plastiko in predvideva se, da tukaj torej glavni igralci bodo predvsem cena, performance, se pravi izdelava, fleksibilnost in pa recikliranje. Torej tudi v okviru tega projekta tako želimo slediti tem trendom in namenja, torej, kot sem omenila, izdela, tako pravi to naslov, torej trajnostno oziroma multifunkcionalne rešitve za pakiranje. Gre za pakiranje predvsem pa hrane oziroma tekočih hrane v obliki tekočine. Torej iščemo rešitve predvsem v integriranju nanotehnologije, ki so dejansko barierni senzori oziroma promotori in pa senzori materijala, torej s tem sledimo tudi življenjski dobi takega materijala oziroma hrane, ki je pakirana, na seveda varen in pa odgovoren način in pa na osnovi čim manj oziroma neutralnih CO2 sledenju oziroma obnovljivih virov. Gre za predvsem pakiranje hrane, kot je meso, morska hrana in pa ostali občutljivi produkti. Tukaj je konkretno prikazano torej, ene tri oblike takšnega pakiranja in pa tudi primeri oziroma vrste izdelkov, torej, in pa kjer vidite tukaj, to pa je zelo prehitro. Torej, kje smo dejansko danes oziroma čemu sledimo, torej, kot je že bilo omenjeno, gre za obnovljive, to se pravi materiali iz obnovljivih virov, biorazgradljive z izboljšanimi, sledimo predvsem izboljšanimi barijernimi lastnosti z coatingom oziroma z blendingom, se pravi integriranjem teh nanodelcev v material. To mislim, da je to vse. Torej, čemu sledimo, namen je izboljšati barierne lastnosti, torej na obeh segmentih, se pravi tako na prepustnosti kisika, kot na prepustnosti vodne pare. To želimo doseči z različnimi dodatki. Tukaj so samo skematsko prikazani nekateri od teh, zaradi tega, kar pač trenutno še ne moremo, nismo v fazi, da bi lahko o njih govorili. Eno izmed teh poznate, to je nanofibrilirana celuloza, o kateri smo danes že veliko slišali, sicer pa gre za različne dodatke. Projekt je razdeljen na 7 delovnih paketov. Mogoče bi posebej izpostavila samo te tri, se pravi v delovnem paketu 2 razvijamo nanotehnološko platformo, se pravi nanotehnologijo oziroma delce, s katerimi želimo doseči barierne lastnosti in pa tudi senzorje. Tukaj gre za v delovnem paketu 3 se barira predvsem na razvoj biopolimerov oziroma bioformulacije in pa vnos teh nanotehnoloških komponent in pa delovni paket 4, kjer dejansko želimo izdela torej na različne načine, z različno tehnologijo, različne materijale. Pomembno je tudi mogoče še delovni paket 5 in 6, to se pravi, gre za ugotavljanje safety oziroma varnostnih analiz in pa določanje oziroma trajnostnih takšnih izdelkov, se pravi, gre za LCA analizo, ekodizajn in pa recikliranje.
še no, samo tole. Torej, Univerza v Mariboru oziroma naša skupina je vključena v, pretežno v ta delovni paket, kjer razvijamo biomaterial oziroma njihove formulacije, integriramo različne torej promotore in senzorje z inkorporiranjem oziroma tudi z različnim tankoslojnim oziroma večslojnim coatingom. Torej, na kratko, če torej povzamem, kaj so naše glavne aktivnosti. Razen seveda nek škroba in pa hemiceluloze, ki smo jih ravno tako preučevali, je pretežni del usmerjen danes na različne tipe proteinov. Vemo, da naprimer, kot vsi poznate, volna oziroma živalske dlake so tipi proteinov, da mi sledimo v tem projektu predvsem tem tipom in želimo torej ugotoviti optimalne lastnosti, s katerimi jih moramo procesirati oziroma kakšni želenik uporabiti, da lahko in sito dosežemo lastnosti. Torej sledimo predvsem fizikalno-kemijskimi oziroma morfološkimi lastnosti in dodatki oziroma njihovimi interakcijami in kateri so torej najboljši, da dosežemo najboljše barierne lastnosti, se pravi predvsem na kisik in vode oziroma vodno paro. Tukaj nas zanimajo predvsem ta del, se pravi necitotoksično oziroma toksično sploh in različni dodatki. Vemo, da rabimo plastifikator, zaradi tega, ker gre za netekoč material oziroma polimer. Potem nas zanimajo različni dodatki, s katerimi želimo doseči te barierne lastnosti in pa seveda zamreževalci, zaradi tega, ker moramo doseči določeno fizikalno-mehansko stabilnost. Istočasno sodelujemo torej z drugimi inštituti, ki nas na eni strani zanima torej migracija teh vseh dodatkov oziroma na splošno proteinskih ostankov iz materiala in pa na drugi strani njihovo sledenje, se pravi varnost z vidika toksičnosti, genotoksičnosti in pa razgradljivosti. Tukaj so neki preliminarni rezultati sicer, zaenkrat so, ki smo jih razvili že na začetku izvajanja tega projekta. Torej, zgornji graf prikazuje rezultate na uporabi sojnega proteina in glicerola, ker se je pokazal pač najbolj uporaben v tem primeru. Modri grafi dejansko nakazujejo prepustnost vodne pare, vidite, da je zelo visoka, ne? Glede na to, kamor želimo priti. Potem so dodatki različnih acetilirane nanofibrilirane celuloze ali mikrofibrilirane celuloze. Vidimo, da sicer lahko te lastnosti znatno izboljšamo, vendar po drugi strani povečamo elastičnost in pa zmanjšamo trdnost. Spodaj vidimo podoben primer, se pravi, imamo zopet svoj protein, ampak na drugi strani dodamo neke sladkorje in dosežemo enake, če ne celo boljše lastnosti. In s tem, da ohranimo elastičnost oziroma trdnost. Tukaj še samo primer, ko delamo torej različno večplasten film oziroma kompozit. Tukaj primer PLA in sojnega proteina. Kot vete, smo ravno kar slišali, torej PLA ima zelo nizke barierne lastnosti. Sedaj, če naredimo takšen kompozit, ker ciljamo na to, da lahko z proteini dosežemo dosti boljšo propustnost kisika. Torej, ampak s tem rešer kisika nismo v tem primeru merili. Ne? Tukaj je samo prikaz rezultata na vodno paro, torej vidimo vsekakor, da z sledenjem oziroma z različnim modeliranjem lahko verjetno znižamo tudi te lastnosti oziroma jih izboljšamo. Potem je naslednji projekt, gre za nanoselekt. Tukaj razvijamo torej membrane oziroma filtre, gre za čiščenje odpadne vode, pri čemer je glavni material so celulozni in pa hitinski nanokristali oziroma nanovlakna. Želimo tudi, da takšen material ne bo imel fouling, se pravi, ne bo, bo imel podpor na biomaso, ki se običajno pojavi. Prav tako v tem projektu smo v drugi polovici in vrednost tega projekta je okrog 4 milijone evrov. Vodi ga oziroma koordinira dr. Adrian Matthew iz Luleå University of Technology iz Švedske. V tem projektu nas je 9 partnerjev iz 6 držav. Torej, kar je namen, dejansko sem že v naslovu povedala, ampak mogoče vseeno nekaj podrobnosti. Torej, gre predvsem za čiščenje voda. Želimo se, osredotočeni smo na pesticide,
na težke kovine in pa nekatere mikroorganizme oziroma tudi viruse. Uporabljamo, torej, kot sem rekla, nanocelulozo, nanohitin in pa le tega kombinacije z fizikalno nano oziroma ultrafiltracijo. Vse temelji na principu, večinoma na principu adsorpcije ali selektivne propustnosti. Torej želimo narediti razgradljivo membrano oziroma filter, ki je lahko na koncu se kompostira oziroma se pretvori v oziroma se zažge, naprimer, ne, v koncu življenja. Seveda na tole želimo razviti takšen material, ki bo cenovno in pa cenovno efektiven in pa seveda varen in bo torej lahko uporaben v različnih industrijskih v različnem čiščenju. Še mogoče celoten koncept, torej razsledimo oziroma izoliramo visoko selektivno nanocelulozo, ki je lahko kristal oziroma vlakno ali fibril. Temu sledi površinska funkcionalizacija, zato da dosežemo določeno adsorpcijo oziroma filtracijo. Seveda tukaj je pomembno, na kakšen način inkorporiramo ta nanovlakna oziroma nanocelulozo v material, se pravi, dosegati moramo visok fluks oziroma pretok pri nizkih pritiskih oziroma dosegati zelo visoko učinkovito, se pravi, adsorpcijo in desorpcijo, na kateri temelji potem ponovna uporaba takšnega filtra oziroma membrane in seveda njegovo kompostiranje. Implementacija gre za, torej imamo nekje 5 delovnih paketov, mi smo zopet v tem delu, torej naš del je pretežno tukaj, se pravi, izvajamo pretežno površinsko funkcionalizacijo in pa karakterizacijo nanoceluloze in pa delno smo tudi osredotočeni na procesiranje membran oziroma ugotavljanje adsorpcijskih lastnosti kontaminantov. Tukaj nekaj primerov, mislim, da so že vse stvari publicirane. Torej, v enem delu smo iskali možnosti, kako spremeniti dejansko lastnost oziroma velikost in obliko nanoceluloze, prejeti iz, kot je tu primer, naprimer, iz podolgovate v sferično obliko, kar nam je tudi delno uspelo. Potem imamo različne stopnje funkcionalizacije. Tukaj je prikazan karboksilacija in pa fosforilizacija in pa primer učinkovitosti takšnega funkcionaliziranja. Kot vidite tukaj, primeru adsorpcije, niti ne vidim, zakaj gre, aluminijev železovih ionov, je adsorpcija v tem primeru znatno višja napram referenci. Sporedno nas zanima tudi acetiliranje oziroma hidrofobna obdelava, ker želimo tudi slediti adsorpciji proteinov ali mikroorganizmov, ne? In pa seveda čim manjši antifouling učinek. Torej, drugi del je vezan na izdelavo membran oziroma filtrov. Tukaj so prikazani neki primeri kot ilustrativno. Sicer pa gre za izdelave kot dvodimenzionalnih ali celo trimdimenzionalnih filtrov, kjer nas zanimajo določene morfološke lastnosti, predvsem želimo doseči visoko vodno stabilnost, različno oziroma specifično pH občutljivost in pa visoko selektivnost na oziroma adsorpcijsko kapaciteto. Ok, in še zadnji projekt, v katerem smo trenutno aktivni, torej gre za uporabo nanopolisaharidov, pretežno zopet hitina oziroma celuloze, v izdelavi nosilcev za kontrolirano poroznostjo in razgradljivostjo. Torej gre za pretežno za biomedicinsko aplikacijo oziroma možno tudi farmacevtsko. Gre za 3-letni projekt, prehajamo v zadnjo, tretjo fazo. Celotna vrednost projekta je okrog 500 tisoč evrov, sicer ga koordiniram sama. Gre za torej projekt v strani 6 partnerjev in pa 2 držav. Torej namen, kot sem rekla, je uporabiti, iskati možnosti oziroma videti, ali ima nanoceluloza oziroma hitin oziroma tako obogateni biopolimerni nosilci ali imajo potencial v uporabi kot rečemo, implanti oziroma različni materiali za
ki se lahko implantirajo za tako mehko kot trdno regeneracijo različnih tkiv. Tukaj nas torej zanimajo predvsem mehanske stabilnosti, morfološke, topografija, biorazgradljivost in pa, kar je najbolj pomembno, se pravi citotoksičnost, biokompatibilnost in pa imunska aktivnost. In pa na drugi strani tudi interakcija z celicami, kar teče v sodelovanju z Inštitutom Jožef Štefan. Še tale slajd, torej, kjer nazorno kaže dejansko, kje smo aktivni. Tukaj mogoče vidimo, da smo sposobni izdelati različne scaffolde, kot rečemo, oziroma nosilce, ki imajo mikroporoznost. Ne vem, verjetno od zadaj nič ne vidite, še jaz sama. V glavnem, z rdečo so labelirane nanoceluloze v želatinski matriki, ki bi naj bila zelena. Torej, zanima nas konkretno v primeru funkcionalizirane nanoceluloze, ali ima takšen material mineralizacijski potencial, se pravi tvorbo hidroksiapetita. Istočasno sledimo mehke tkivni regeneracije, kjer vidimo potencijalne primer, kot je primer hernije oziroma von dressingih, se pravi materialih za regeneriranje oziroma slovensko. Celjene ran, hvala. Celjene ran, se pravi, tukaj želimo predvsem, smo odredotočeni na antiadhezivne lastnosti, na površinske molekularne lastnosti, mehanska stabilnost, seveda, in pa predvsem nano do mikrostrukturiranje, kar je največji parameter oziroma najbolj pomembni. Torej, tukaj bi se še zahvalila vsem financerjem in podpori in pa seveda vam za pozornost.